Da, kjer se je po 21 mesecih nova nadaljevala sezona za tekmovalke, ki posegajo v svetovno vrsto, kot je Renka Janič in Anja Osterman. Pokazalo se je, da sta tam, kjer ste bili pred skoraj dvema letoma, novič na stopničkah za zmagovalke. Špela, Anja, čestitke, spet sta v stari jaki. Hvala. Res je lepo, da po tolkem času, da so še vedno konkurenčni, da smo dobro, kar pomeni, da smo dobro trenirali, da smo dobro delali, da smo se dobro pripravljali in da lahko gremo optimistično v to olimpijsko sezono. Ja, hvala za čestitke. Ja, res je lepo se vrniti in vračati na stopničke, je vedno lepo. Po tolkih mesecih brez tekem se lepo ponovno vrniti na tako prizorišče, kljub temu, da ni gledalcev in neko tako drugačen občutek. Ampak lepo je tekmovati, še toliko lepše je usvojiti medalje. Pa če gremo nekoliko na tekmo, Nemki sta pravzaprav že do polovice proge kar pobegnili in potem sami prišli proti cilju, ostale pa ste bile še potem v igri za pravzaprav. Ja, danes nama že na ogrevanju ni šlo tako super kot včeraj, tako se malo zatikalo, ampak verjamem, da je še čas, da to popraviva, mogoče to neko pričakovanje, da bi bile lahko še boljše kot včeraj. Nas je malo, nam ni toliko dobro stekl čoln, ampak še vedno je bilo dovolj za medaljo in mi dve so zadovoljne. Konkurenca je dokaj izenačena, ne? Ja, mislim, mi vedno pogledamo, mislim, konkurenco na štartnem listu, kdo je zraven, da imamo vse pod kontrolo, ampak danes ni bil to problem bolj to, kako je šel čoln, ampak vemo, kaj moramo popraviti, na čemu moramo delati in mislim, da smo kljub takemu stanju, ki ni bilo dobro, osvojili tretje mesto, vemo, da imamo še veliko, kako bi rekla, da smo na dobri poti, da bomo enkrat le odveslali tekmo, s katero bomo 100% zadovoljni in upam, da bomo to čim prej. Zmagali sta Nemki, pred dvema letoma tukaj na svetovnem prvenstvu so bili najboljši Belorusi in ne vem, če ste opazili, da je vrstni red od 2. do 6. mesta popolnoma enak. Drugi Poljakini, 3. Slovenki, 4. Belgiki, 5. Francozi in 6. Ukrajinki. Rezultatov še nismo videli, videli smo, da so bile mi dve tretje, ampak ja, kot medalji se ne gleda v zobe, mi dve so zadovoljne in tako da verjamem, da z boljšim veslanjem bi bile danes konkurenčne tudi za zlato, ampak lahko to pustimo za naslednjič, da ne bojo nas preveč imeli na očeh ostale. Zanimivo, da se vrstni red nekako po skoraj 2 letih ni spremenil. Ja, ne vem, kaj bi rekla. Bilo je dosti novih posadk, mlajših, po jih menih jaz jih nisem poznala, tako da mi dve se niso ozirali na konkurenco, veslali so svoje tekme in probali čim boljše odveslati in pokazati, zakaj se pripravljamo in kako smo pripravljeni. Dobili ste primerjavo, 3 štarti s konkurenco, verjetno pod 3. mestu v stopničkah vidite, da ste tu, kjer želite biti v tej sezoni. Ja, v bistvu, če primerjamo 3 štarte v teh dveh dneh, je vedno bilo, vsak štart je bil slabši, tako da upam, da zdaj ni bilo obratno. Ampak da kljub takemu veslanju, da smo še vedno toliko konkurenčni, ti da res nek tisti občutek, kaj bi bilo, če bi bilo vse super. Zato, kot je reka Špela, veva, da če bi odveslala super, bi zlata medalja ne bi bila vprašljiva, ampak delali bomo na temu in upamo, da bomo odveslali vedno čim boljše in da bo sezona še samo še na gor. Čakava je še nastop na 200 metrov? Ja, tam gremo od štarta do cilja maksimalno, s čim manj napakami, s čim manj premetavanj po čovnu in upava na še eno finale jutri in potem jutri spet na nova tekma. Anja? Ja, tam ni časa za razmišljanje, tam samo greš, tako da upam, da se bo vse poklopilo in da bomo drvere po progi. Vse srečo. Hvala.